Žuga, en teden nazaj je bilo 35 stopinj, danes sem pa že v poloverju. V remenu se je mečken strenal. V glavnem, prejšnji teden sem dosegel številko 1000 naročnikov in lagal bi se, če bi rekel, da mi je vse glih, da mi to nič ne pomeni, ker vsakič, ko pritisnete naroči, se to pomeni, da nekaj prav delam, ker očitno še hočete gledati moje posnetke, to je pa meni kot ustvarjalcu video vsebin za YouTube tudi največja pohvala, tako da hvala vam. Jaz se bom še naprej trudil, da bom dobre videe delal, to je šele začetek, tako da ja, bo še veliko kolesarskih dogodivščin v prihodnosti. Ker smo pa že pri dogodivščinah, jutro v nedelo nas čaka nova. Croissant. Oui, oui. Evo, Tour de France že tretje leto zaporedom organizira dirko v Sloveniji. Jaz sem obe verzije ta prvi odpelal, tako da grem zdaj še na tretjo, tako da bom imel 100% prisotnost. Imam pa s temi dirkami kar zanimive izkušnje. Prva dirka, ki sem jo odpelal, sem odpelal daljšo traso, ampak takrat sem šele začel kolesariti, tako da sem v bistvu res dirkal samo pre kolesaru, nisem prav kaj dosti dirkal, ampak smo se imeli fajn, no. Drugo leto, se pravi lani, sem pa tudi imel plan odpeljati tisto daljšo traso, ampak sem imel pa pol vmes probleme s hrano. Nisem mogel jesti, tako da sem se vmes pol odločil, da bom raje skrajšal traso, ker sem vedel, da če bom šel drug krog brez hrane, bom imel kar velike probleme. Tako da ja, sem se ustavil pa skrajšal. Letos, kaj mislite? Tudi letos grem tja s ciljem, da odpeljam tisto daljšo traso, da odirkam traso. Ja, to je pa to. Odpeljali bomo 150 km, naredili bomo slabih 2000 višincov. Trase so mečken spremenili napram tistim izpred 2 let. Tako da mislim, da bo fajn, da sem imel lušten. Danes, tako kakor vsakič, bom naredil en trening, da zbudim noge, pa carb loading. Zdaj, carb loading ne bi smo biti problem, ker gremo na en praznovanje še, tako da bo hidratov dost. To je to. Kako bo šlo, ma pa videli jutr. Se vidimo. Dobro jutro. Evo, jaz sem že v Kranju pripravljen in napravljen za novo dirko. Plan je, da danes vas je spravim po 90 gramov hidratov na uro. Kolikor ponavad bom imel na sebi že na štartu 2 bidona pa nekaj gelov. Ostalo imam pa tukaj pripravljen za Leona, ki se je farjazno ponudil, da bo podal bidone na jamniku. Tako da hvala, Leon. Imam pa noter 2 bidona pa 3 gele. Ura je 7:50, moram počas kariti tja, ker smo ob 8 že zmenjeni. Se vidimo na štartu. Hvala, kje imamo telefona? Evo, jih nekaj upravljam. A mene, a ne? Ja, jih upravljam to. Pa ti me upravljam čudovno. Ne, sem prinašel. Samo 8 jih je postal 20 prijavljen. No, prav, pa se pa jaz kar autobox postavim. Hello, hvala ti. Malo si me tole odpel, ne vem, kaj sem delal. Upam, da ne pušo. A te tudi? Kaj imaš to za eno raketo? To bo moj star morc. Čas v penzion. Čekvana, da gremo na per po dirki. Na per. Ja, to je te najbolj realno. Ja ne, zdaj vstati pa uživati. Uživati. To si mi zapomnil, potem tam gor najamam. Na eventu kot je ta je še posebej pomemben, da prideš na štart najmanj pol ure pred samim štartom, ker ljudi je res ogromen in ni nobenega sistema oziroma boksov. Velja pravilo, kdor prej pride, prej melje. Mi smo bili prvi, tako da boljše pozicije ne bi mogli imeti. Še ne pol ure do štarta. Ni dolg trajal in za nami je bila že cela vrsta kolesarjev. Pozicija v ospredju, zdaj zakaj pomembna? Zato, ker ponavad to pomeni, da je pol manj šans, da pride do kakšnega zapleta, pa tudi učink elastike je manjši. Je pa tako, gre za zahtevno dirko, dolgo 150 km in slabimi 2000 višinci. Najbolj izstopata 2 vzpona, prvi je vzpon na Šentursko goro in drugi vzpon na Jamnik. Kljub temu, da izstopata samo ta 2 klanca, je pa vmes na trasi še ogromenenih, krajših, strmih klancev, ki ti sploh potem, ko so noge že mečkan utrujene, znajo delati probleme. Zagnali smo se z štarta in vsa napetost je v trenutku zginila. Race mode on.
Vsake dirke se lotam z nekim ciljem, tokrat sem ciljal na skupno vrstitev med top 100 kolesarjev. Prvih nekaj kilometrov je potekalo v zaprti vožnji z avtomobilom in na tej točki je še posebej potrebno biti previden zaradi gužve, ker res vsaka majhna nenadna sprememba smeri ali pa zaviranje lahko povzroči celo štalo v obliki padca. Tega pa res noben noče. En teden pred dirko smo z Virtuslo ekipo naredili tudi ogledni krog in mislim, da je bil to kar velik plus, ker smo se na trasi srečali z risanimi parimi zahrbtnimi odseki. Že takrat sem pa tudi razmišljal o tem, da v bistvu kar dolg časa ni nobenega klanca in s tem priložnosti, da bi se formirale manjše skupine, prva selekcija je sledila šele nekje v 40. km pred usponom na Šentursko goro. To je pomenilo, da moram do takrat čim bolje izkoristiti za vetarje in hitrost skupine. Prva taka mal bolj smotana odseka, o katerih sem govoril, sta bila na vrsti že zelo kmal po uradnem kilometru nič. V svetem duhu je trasa iz glavne široke ceste zavila v desno, na malce bolj osko in s tem bolj nevarno cestišče. Saj, ko se peleš sam, to seveda ni noben problem, ko pa daš na kup 1200 kolesarskih rekreativcev, veliko je tudi takih, ki se še niso vozili v skupinah, no, takrat imaš pa pol mal večji problem. Po stranski cesti smo prispeli v Škofjo Loko, kjer je sledil drug nevarni odsek in sicer kar dosti strm spust z ostrim ovinkom v levo. Tudi ta del smo odvozili brez zapletov in od tukaj naprej je spet sledila široka cesta in čas za draftanje. Do komende se v bistvu razen tele zadeve ni zgodil nič posebenega, malo me presenetila kolesarska steza, ampak k sreči je bilo prostora več kot dovolj. Hitrost skupine je bila kar visoka, prvih 40 km smo prekolesarali s poprečno hitrostjo 40,3 km na uro. V komendi smo prevozili slavno krožišče Tadeja Pogačarja in tukaj smo se prvič srečali s kratkim, ampak pekočim klancem, na katerega bo treba kar fajn pritisniti, da si obdržal mesto v skupini. Lahko bi rekel, da je bil to en uvod vsemu, kar je sledilo, ker klanci so bili že blizu. Žal se na dirkah hiter lahko kje zatakne in tukaj na manjšem zožanju je prišlo do padca. Hitrosti so bile sicer že manjše in k sreči ni bilo videti nič hujšega, sem pa pol šele doma na prenosu dirke videl, da je bil takoj za mano tudi Matej Mohorič, ki je kolesarju hotel pomagati, ampak mu nekak ni uspel. Za kolesarja je bil to sicer konc dirke, verjamem pa, da si bo ta dan dobro zapomnil in tudi hiter pozabil na tist zlomljen menjalnik. Kakorkoli, dirka se je tukaj šele dobro začela, razgibana cesta nas je peljala proti prvemu resnemu vzponu, v nekem trenutku sem pa na svoji levi strani zagledal Mateja Mohoriča. Imel sem kar srečo, da me je prehitil ravno pred spustom, lani in predlani me je prehitil na klancu, tako da ni bilo šans, da se peljem za njim. Tokrat sem pa z malce distance užival v vožnji za enem izmed najboljših kolesarjev na tem svetu, s tem se pa tudi ne more glih vsak pohvaliti. Matej je šel kmal svojo pot, jaz sem se pa znajdel na prvem vzponu, ki je štel tudi za pikčasto majico, ker kot na tisti pravi dirki po Franciji sta bila tudi na naši dirki dva segmenta, ki sta štela za pikčasto majico, to je dobil najboljši hribolazec, in pa šprinterski segment pri Brdu, ki je štel za zeleno majico, to je pa dobil najhitrejši šprinter. Rumena majica seveda pripada zmagovalcu etape in bela najboljšemu mlademu kolesarju do 25 let. Spona sem se lotil brez kakšne rezerve, ker sem hotel ostati v dobri skupini, ki bi mi prav prišla v drugi polovici prvega kroga.
Bil je pa tak dober feeling, ko sem šel v klanc, se mi je zdel, da se že kar fajn matram, ampak ko sem pa zran sebe slišal ostale, ki so bili še bolj zadihani, me pa to počgal, tako da sem še bolj pritisnil na pedala. Klanc sem dobro odpeljal in po parih kilometrih razgibanega terena, skozi mečkan gor-dol, smo prišli do spusta proti Cerkljam. Hitrosti so bile tukaj zelo visoke, mislim, da mi je celo uspel podreti osebni rekord, peljal sem se 88,6 km na uro. A je to pameten ali ne, naj vsak pri sebi razčist, ampak glede na to, da vam rad adrenalin, v takih stvarih res uživam. Po spustu me je tale res močen kolesar prišlepal do malo večje skupine, kjer je imel pa nekdo veliko smolo, takole še nisem slišal, da bi komu razgnal zračenco. Noro. Čin. No, je bila prehuda tole. Zdaj ga grejo. Ja. Preveč, v zavetarju sem 300 poganil. Nešto dolgo? Dolgo, ja. Tempo je bil res mečkem prehud in opazil sem tudi, da ima veliko kolesarjev na hrbtu rumene številke. To je pomenilo, da bodo odpeljali samo kratko traso in temu primerno so tudi mečkem bolj šibali. Men pa to ni ravno odgovarjal, zato ker je bilo pred mano še veliko kilometrov in višincov, pa tudi začutil sem, da bo na obisk prišel prijatelj Krč, če ne zbustim tempa. Čakal sem drugo skupino, ki sicer ni bila delač za nami, ampak življenje sem si pa s tem res olajšal. Veliko lažje je bilo slediti tej drugi skupini. Prvič smo šli tudi mem Brda, kjer je bil prej omenjeni šprinterski segment in nazaj proti Kranju, kjer nas je čakal vstop v drugi krog. Da je trasa res težka je nakazval tudi to, da je veliko kolesarjev s črnimi številkami, to so tiste za daljšo traso, odvil v cilj že po prvem krogu. No shame, lej, tudi jaz sem to naredil eno leto prej, včasih je boljš požreti svoj ego in narediti tist, kar ni bilo v planu. Sam sem bil odločen, da letos odirkam dolgo traso in od tega nisem mislil odstopati, v najslabšem primeru bi drugi krog odpeljal povsem turistično. Na mojo srečo je zraven mene ostal veliko kolesarjev z istim namenom, bi mi pa skoraj ušli, tako da sem mogel iz sebe stisniti ten manjši šprint, da sem se jim priključil. Bila je velika skupina in s tem sem prodobil za veterje vsaj do podblice.
Pred usponom na podblico sem vedel, da bom mogel iti svoj tempo, ker so bile noge že kar fajn jezne. Zanimivo mi pa tudi to, da razdaljo tam cirka 70 do 90 km lahko dirkam res na polno, brez hujših problemov. Ko pa to mojo enkrat presežem, pa na vrata potrkajo krči in nimam kaj. Obračal sem 250 vatov in tako lepo počas plezal proti vrhu, že na delač se je pa slišal navijanje v podblici, kjer je vzdušje res noro. Glede na navijanje bi pričakoval, da gre skozi vas cel peloton najboljših kolesarjev, a je tako. No, bil sem čist samo jaz in tudi delač za mano ni bilo nikogar. Ko se pa pelješ skozi ta navijaški tunel, ti pa ustance na obrazu nenadzorovano zlezajo v nasmejan položaj in feelinga se res ne da opisati. Vsi krči, vse to matranje postanejo nepomembni, nafila te nova energija, ki te nese naprej. S tem, ko sem pa zapuščal podblico, je bil pa vse bližji tudi Leon, ki mu zame pripravljene bidone in gele. Okrepčilnih postaj je bilo sicer dovolj na sami trasi, ampak v seglih je boljš, da vase spraviš gele in napitke, katerih je telo navajeno in jih uživaš med treningi, ker včasih se zgodi, da ti kakšen gel enostaven ne sede in ti ne naredi dober v želodcu. Sem ustavil, a sta temle? Ajde, ajde! Krči se mu že. Krči. Pokrajno začeli. Oj, oj. Tako je gremo v ruke še. Pa bi smo žepno še. Kaj smo tukaj niče? Tole. Vedemo mi, okej, diva. Hvala ti. Po hitrem pit stopu sem nadaljeval z obračanjem pedal, do vrha pa tudi nisem imel več velik. Tukaj sem pa kaj doma. Več ali manj vse intervalne treninge, ki jih naredim na ta klanc in cesto res do dobro poznam, zato spustni delov nobenih problemov, je pa res, da cesta ni v najboljšem stanju in previdnost vseen ni odveč. Živim zelo blizu, tako da če bi v Lipnici odvil iz trase, bi bil doma v slabih 10 minutah. Je pa fajn, ko trasa poteka skozi domače konce, ker tako tudi domači lažje pridejo navijat ob traso. Po spustu z jamnika pa zaenkrat še ni bilo časa za počitek, tako je sledil kratek, ampak zelo strm klanec, krajši spust in še en zelo strm vzpon. Robja, so vredo? A, ne, no. Mene tudi že odkrane. Šiber. Na vrhu tega drugega vzpona pri Mošnjah bi pa lahko rekel, da je bilo vse ta hujše že za nami,
Do konca je bilo sicer še dolgih 40 km, ampak počutil sem se pa kot kakšen dizel motor. 250 W sem poganal brez problemov, nisem pa smučil s to mejo, ker pa tudi ta dizel motor ne bi več delal. Škoda je bilo edin to, da nisem v nobene večje skupine in sem se kar nekaj časa vozil sam. Nekje pod gorami sta se mi priključila še dva kolesarja in z njima smo v bistvu pol tudi skupaj prekolesarjali do cilja v Kranju. Sem se pa mal uštel pri tehnologiji, nisem še snemal tako dolge dirke in prepričan sem bil, da je bilo na SD kartici zagotovo dovolj prostora, ampak temu ni bilo tako. Po spustu v Bistrco se je kamera ugasnila in nisem mu kaj, ker je bila rezervna kartica v avtu. Lej, šola za naprej. Se je pa nekaj podobnega zgodil tudi s telefonom. Na Instagramu sem v živo oddajal svojo lokacijo, na trasi in tudi na telefonu izmanjkal baterije v križah, tako da je zgledal, kada bi prišel v nek tehnološki bermudski trikotnik. K sreči se v zadnjih 20 km ni zgodil nič posebenega. Dva sva delala lepe menjave, medtem ko je tretji malce bolj počival in tudi ko je bil na menjavi ni prav kaj dosti poganjal. Je pa neverjetno, da je kar naenkrat dobil dobre noge na Jeleno Oklanc pred ciljem in naju oba prešprintal. Cej se je po koncu sicer prišel zahvaliti za šlep službo, ampak vse glih don't be dead guy, ne. Lej, mislim, da bi lahko pustil, da v cilj prideva pred njim, ker je bil tudi on tam v bistvu po najni zaslugi. Sej, spremeni se nič ne, a ne mesto gor ali pa dol, ampak en fair play bi pa lahko bil. Na koncu sem tako zasedil skupno 82. mesto, kar pa tudi ni slabo. Počas smo se z ekipo nabrali na cilju, pojedali smo makarone, debata je pa itak tekla v dogodivščinah, ki smo jih doživeli na dirki. Bi si pa želil, no, da bi imel malo več posnetega tudi samega prizorišča, ker je bilo res prav lušten. Dogajanje se je začelo že en dan prej, veliko je bilo zanimivih stojanc, vzdušje je bilo pa tudi vrhunsko. Evo, še ena dirka je za mano. Uf, ni bilo easy, je bilo kar težko, sploh ta drug krok, no. Ta prvi krok smo še dobro leteli. Za ta drug krok pa ne vem, meni ponovat po tistih 70 km me začnejo mečkan krči grabati in ni bilo danes nič drugače. Ampak ja, če sem se odločil, da bom ta dolgo odpelal, sem rekel, da ne odstopam od te odločitve in da gremo tudi v drugi krok. Sem trpu, ampak lej, se je splačal. Itak, če greš čez sebe, je zmeraj še toliko bolj zadovoljiv na koncu. Žal sem v mečkan smola tudi z kartico, no. Tam pri golniku nek mi je mogel zmanjkati placa na kartici, tako da nimam posnet ta drugega dela, 20 km. Pa tudi v bistvu live tracking sem imel, tam je pa zmanjkalo baterije na telefonu, tako da sem tudi v križah zginil iz radarja. Lej, bom naštudiral, kako tudi to popraviti. Skozi nekaj, s to tehnologijo, kaj enkrat začneš snemati, te vedno kaj novega preseneti. To je to v današnjega dneva, zdaj naslednja dirka, ko imam meni odpeljati, je v Škofljici, čez 14 dni, kronometer. To je pa to. Če ti je bil video všeč, se naroči na kanal, pa se še vidimo. Ajde, živ. Čak. Au revoir.